Ja, no, lepo pozdravljeni, moje ime je Ana in prihajam iz Begunskega sveta Slovenije. Na MCS-ju sem zadolžena za izvajanje strukturiranega dialoga. Zdaj, kaj točno je strukturiran dialog, bomo spoznavali zdaj dva dneva, ampak če res v grobo povem, no, pač Mladinski svet Slovenije in Mladinska mreža Mama že četrto leto zapored pač izvajata proces strukturiranega dialoga. Zdaj, strukturiran dialog je pač pobuda iz strani Evropske unije. Nekako pa to pomeni nek proces, neko metodo, ki omogoča mladim, torej nam, prostor, okolje, da komuniciramo z odločevalci. Torej, da na odločevalce naslovimo neke ukrepe, priporočila, ki jih želimo doseči z namenom, da se izboljša položaj mladim. Zdaj, če... še počakati. Ja? Mi smo že kar začeli, zdaj, da se predstavlja proces. Kot sem že omenila, pač ja, strukturni dialog je na evropski ravni razdeljen časovno in pa tudi tematsko. Pač tematsko je trenutni cikl, je tema cikla socialna vključenost. Zdaj, kaj točno je to, bomo spoznavali tekom dveh dni. In lahko pa samo uprobno povem, da najboljši primer socialne vključenosti mladih bo to, da se mladi posvetujemo, kupujemo neke ukrepe in jih naslovimo na odločevalce, se pravi na lokalne odločevalce, torej župane, svetnike, pač z namenom, da spremenimo situacijo mladih. Tako da jaz predlagam, da ne vem, z mano sta še Boris in pa Jako, da bi sta trenerja, ki bi sta vodila ta proces. Zdaj, ne vem, jaz predlagam mogoče besedo tudi lokalni koordinatorki, ki je tudi soorganizator tega dogodka, da predstavi. Kaj je? Dragi udeleženci današnjega dogodka, dialoga mladih v Angliji. V imenu soorganizatorjev, torej Mladinskega sveta Ljutomer in Mladinskega centra Pokrovetije, Pokrovetijskega centra nevladnih organizacij, ki spravljamo pozdravljam. Zelo nas veseli, da v naši sredini lahko pozdravim mlade in druge opazovalce iz območja Prekmurja, Prlekije, torej statistične regije Pomurja in iz obmejnega območja Podravja, saj je prav z vašo udeležbo zagotovljena nadgradnja lokalnega dogodka, kar regionalnega oziroma medregionalnega. Lep pozdrav tudi trenerjem in predstavnikom Mladinskega sveta Slovenije ter mreže Mama. Veseli nas, da ste se dogodka udeležili v tako lepem številu in da se bomo skupno potrudili lokalno in širšo problematiko ter pripravili predloge ukrepov za izboljšanje položaja mladih v bodoče. Po predvidenem programu bomo zvečer zaključili z neformalnim druženjem. Mladinski center Prlekije, Ukrajinski center nevladnih organizacij je v ta namen v svoji 20-letnici konstantnega ustvarjalnega delovanja poskrbel in častil koncert mlade glasbene skupine. Dogodek bo imel nedvomno dober odmev, saj se nam bodo jutri v nedeljo pridružili nekateri pomembni odločevalci. In sicer gospod Jožef Horvat, predsednik odbora za zadeve Evropske unije pri državnem zboru, državni poslanec iz Prekmurja, gospod Branko Smodiš, član odbora za izobraževanje, znanost, šport in mladino pri državnem zboru, državni poslanec iz Prlekije, direktorica Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje, območna služba Murska Sobota, magistra Cvetka Sreš, predstavnica Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje, območna služba Ptuj, magistra Mojca Žnidarič, županja občine Ljutomer, magistra Olga Karma, višja svetovalka v Ljutomerski občinski upravi Karmen Lah in mogoče še kdo, ki se nam pa ni predhodno prijavil. Že danes bo našemu popoldanskemu delu prisostvoval tudi podžupan občine Ljutomer, Janez Vencer, ki bo na žalost jutri zaradi nujne in odsotnosti, obveznosti odsoten. Svojo odsotnost je opravičil predsednik vlade, doma sicer iz Prekmurja, gospod Dejan Židan, ki nam želi uspešno izveden projekt in dobro razpravo ter zagotavlja prisotnost ob naslednjem povabilu. Želim vam prijetno počutje v naši regiji, v naši Prlekiji in na turistični kmetiji Puklavec. Uspešno druženje in ustvarjanje. Seveda še zdaleč ni slučajnost, da smo se zbrali prav na tem mestu, na stičišču dveh regij, regije Pomurja in Podravja. Skupno ustvarjanje tukajšnjih ljudi je bilo in bo življenjsko pomembno in povezano. Pa tudi sama turistična kmetija predstavlja primer pozitivne prakse mlade, uspešne, podjetniško naravnane družine Kuklavec in sožitje generacij. Toliko z moje strani, hvala za pozornost
Zdaj predajam besedo našim partnerjem v publiku. Hvala. Že lani je bil zavod za zaposlovanje prisoten na tom dialogu mladih. Bila je druga kolegica, leto so pa naj poslali vloge. Upam, da ne bo možgana prišla iz toga v neko kampanjo. Kaj si si za začetek zamislila to zadevo ta, ko bi mogoče vsak še od vas povedal, kako si pa sploh predstavljate pod pojmom karijero? Zdaj ne vem, glavno smo kakšna populacija, študente, diplomante, zaposlene. Različno. Zaposlene. Javna dela, aha. Aha, študenti kakšne. Študente, aha. Zaposleni, tako malo to vidim približno. Aha. Fino. Ok, se pravi, ko imamo lepo različne definicije karijere. Naj bi to kaj za vrsti hvala. Kaj si recimo predstavljate pod pojmom karijera? Kdo je tisti, ki je karijerist? Vsakaj sam. Vsakaj sam sebe naredi karijero. Tako. To je vse življenjsko. Vse življenjsko, kot se je zgodilo. Še kar. Ja, ne poznam čakam logično, nekaj si cilje, kako se tam stavljaš. Ja, no še? Lestično pot pod odločenje družbe ali z družbe. A to je strokovna definicija. Okay. Bo kar napisala strokovna definicija, ok? Dobro, še kaj? Da pa začnemo graditi karijero? Če prej, tam boljše. Družba zbežeš gimnazijo. Gimnazijo. V bistvu tudi prej. Pa to še na prej, če že veš kaj približno. Po šolanju imaš. Ja, v bistvu v osnovi. V času šolanja? Pa po šolanju. Po šolanju. Osnovno šolstvo. Še kakšno razmišljanje? Pa ste se tudi sigurno pogučavali o tom, kako bi radi bili, pa ste tudi pisali v začetnih razredih, te ste že pisali, te so vas že v kakšnimi testi mogoče morile, te so vas že kakšne vprašalnike davali, čim starejši ste bili, čim bolje zreli ste bili, tem na bolje resno nivoji ste se o teh stvarih pogučavali. Ne? In mogoče poznaje, ko se bomo pogovarjali o Holodomor, te ste videli korelacijo med tisto igro, pa med tistimi risbicami v vrteci, pa med tem, kar se zdaj študirate oziroma kar ste zdaj postavili. Karijera je torej zelo zgodaj, da začnemo že oblikovati. Poleg te naše profesionalne karijere imamo pa tudi osebno karijero. Ne? In ko smo enkrat zaposleni, je zelo težko oziroma zelo velika umetnost te dve zadeve prepletati in uspešno dopolnjevati. Včasih, kot to recimo Gnes, se je najna profesionalna karijera predosebno. Ne? Se pravi, ne sva pač z družino, ampak sva prišla sem, ker nam je pomembno, kad dober kontakt spostavimo z mladimi ljudmi. Ok? In pa ponesete dober glas še. Dobro. Če neko naprej, Sebastian, mogoče. Torej, nekateri med vami ste že zaposleni, se pravi iz tega obdobja izobraževanja, ko ste pač ene vloge zaključili, ste že prišli v to obdobje, ko ste bili na trgu dela, ko ste že iskali zaposlitev, ko ste se že pač našli v boju za svojo konkurenco in ste že tudi nekatere vloge zamenjali, nekatere vas to še čaka. Tisti, ki ste to že pač nekako sprobali, mogoče povejte izkušnjo, je bil ta, recimo, če lahko vas pitan, kako je mi? Helena. Helena, kakšen je bil ta prehod, da ste končali študij? Jaz sem sedem, sem že dva SP-ja imela, pa zdaj še sem se društila prva, zdaj pa sem zaposlena prek na zavodu na Ptuju. Ste mimo k temi nekšnom idealnom in delovnom mestu oziroma k idealni službi, ne? Ampak zelo lepo ste povedali, Helena, da se z malimi koraki pride do tudi do tistega končnega klica. Ker mogoče tisti nekaj, ne vem, kaj je za vas recimo Helena sanjski poklic?
delate na svojih projektih, ker imam dosti, recimo, ne? Strokovno se dela pa kakšnega inštituta, kaj takega, recimo, ne? Gdje bi imeli možnost, ko bi predstavljali svoje ideje, pa bi potem to... Izpeljala celotne projekte, tako, biste razpravljali. Tako, koordinacija projekta, aktivno sodelovanje v projekte, evo. To je vaše recimo sajnsko delovno mesto, sajnski poklic, ne? Dosti krat se ljudje zgodi ljudem, ko imajo pač neko predstavo, ne, to je zajmo tisto sajnsko delovno mesto in to ga želim delati in to je vse najbolje krasno, pride točno takšno mi delodajalci, kako so si zamislili, točno takšno delo, kako so si predstavili in doživijo razočaranje. Zato je dobro, kako če imamo priložnost, različna priložnost na delo upravljati, ko potem, če se nam to zgodi, ko potem še vedno imamo plan B, C, D in tako naprej. Ko nas te to ne zmedi, ker to je lepo zelo veliko razočaranje, če pa ne dosežemo tistega, ko smo se nekaj zamislili kot svoj sanjski poklic. Ker lepo se to moč zgodi. Kaj si recimo predstavljamo, da bi ga delala v šoli, po izobrazbi sem univerzitetni diplomirani psiholog, wow, ko bi ga delala šol, to bi meni bilo, wow, tisto kraljevstvo od delovnega mesta. Nekaj se mi zgodi, ko prijem ta, bom ugotovila, ko to sploj ne je to, ko je ogromno birokracije, ko bi se imamo časa za delo z deco, ko moram urejati tisto čigajno stvar, ker je sploj ne je to, ko sem si ga predstavljala, ne. Zato je fajn, če imam plan B, aha, delala bi pa mogoče tudi vrci, gdje bi se pa mogoče lepo več aktivno vključevala, ne. Glavno, gdje si lepo pridemo skupaj, kako lepo mi ponudimo pri tem vašo iskanje nekšnih ciljev, postavljanja iskanja interesov in tako naprej. Torej, kako poznate našo spletno stran zavodstvo? Spletno stran zavodu za zaposlovanje? Smo že da videli? Smo, ne? Ja, tudi včasno. Torej, naš portal. Poišči delo.si. Ogromno sem na tom e-svetovanju, zato ker sem tudi sama e-svetovalka. Tam imate eno možnost, ko lepo pošiljate vprašanje, tudi preko toga portala. No in te to paljativ vprašanje, vaše paljativ meni pa dali povrlo kot e-svetovalec. Recimo to je tudi eno varianta. Potem naše karjerno središče, kontaktni center. To so vse možnosti, kam bom nas lepo pokontaktirate, pa kje nas lepo najdete. Samo z namenom, kam boste potem sami lepo uspešno peljali svojo karjero. Ne samo v času, ko ste študenti, ne samo v času, ko ste iskalci zaposlitve, ampak tudi naprej, ko boste v nekem podjetju, ko se boste potem, recimo neko delo boste upravljali 5 let, recimo, pa boste videli, ko bi se pa na toj firmi oziroma dom podjetja videli še tudi kakšno drugo delovno mesto, ampak mogoče neko ukrepno kerem, pa kad je znali delodajalci to tudi predstaviti, gdje se vidite, pa na kako bi lepo potem tudi napredovali, ker tudi znotraj posamezne firme lepo zelo krasno napredujemo. To je pa te Hollandov test, ki sem bil prvi umenila, da mogoče što pozna razen mine. Na našem spletnom portali se je možno prijaviti za testiranje. Podjetniški, socijalni, podjetniški, pa konvencionalni. Tu imate opise, kratke opise teh osebnostnih tipov. Preberite jih, prosim, vsak tip preberite. In na konci potem izpišite 3 tiste črke, za katere mislite, ko so pri vas prevladujoče. Torej, to je bilo tako na kratko. Jaz se želela tudi misli, ko bi malo več v kompetencah in o tem povedali, oziroma tudi s pomočjo vprašanji, tam pa tisto, kar tudi v času traja, pa bi na Airbnb bilo prvi, ki bi bilo prišlo. Dobro, lepo idemo naprej. Torej, kaj bi želela povdariti? Že pri otrocih, ko se v 8-9 razredih srečujemo z otroci, ko se odločijo za nadaljno karijero, oziroma poklicno, oziroma izobraževalno pot, povdarjamo pri otrocih, ko je najpomembnejše to, ko izhajajo iz vlastnega interesa. Kaj jih zanima, pa kaj bi radi delali. Ker to je najpomembnejše. Ne je pomembno, kaj si želi tvoj prijatelj, kaj si želi od tvojih starših, ampak to, kar želiš ti. In na to poklicno interese
graditi, kateri predmeti me zanima, kakšne hobije imam, pa rad delam, ne vem, te stvari, na te stvari biti pozoren in na to mleko krasno gradimo svojo karijero. Ker če bomo gledali na nekšne zunanje stvari, zanič je en gospod, ki smo bili na šosu na tej študentski organizaciji Slovenije pravo, blazno sem si želel študirati obramboslovje, moji starši so me poforsirali na ene študene gradbeništvo. Bil je gospod, ki je bil doma iz Velenje in Vegrad je bil takrat car v Velenje, ne? Što je bil zaposleni v Vegradi, je bil Džajić. Ne? In zato so njegovi starši tudi tako razmišljali, on se jim je oprl, je sledil svojim lastnim poklicnim željem in interesom in je, je uspel, je dobro opravil študij, je prav kot gradbenik in bolj naj bil srečen. Lepo naprej, prosim se. To so zdaj pač te tipe, tako imate to tudi opisano. To ne bi što se sitak pročitati, to ne če je. Glavno, ta šifra je sestavljena iz treh črk. Samo tako pa povdarjam, to je delovni list, ki nam služi kot samoocena. Če se pač na naši spletni strani registrirate, je možno vam dodeliti šifro, ali pa če prijete na svetovanje, vam je možno dodeliti šifro, kolejko rejši test v celote. Kolejko točno razvozate, kakšen je kakšen, kakšen znanje potrebujete, kakšne veščine, kakšno izobraževanje, zaključite pa to, pa se prijete do tistega določenega poklica. Če bi kdo želel celoti rešiti test, pa mogoče dobite potrditev, ali pa čisto drugačen rezultat, ampak praviloma ne bi smelo biti čisto drugače, ker je pač nekako ponavadi se ljudje dobro ocenijo. Obstaja še en drug test, kam in kako, ki je tudi zelo simpatičen, tudi se na osnovi znanj in veščin ocenjujete. Ga je tudi možno pri nas na CIPS-u recimo izpolnite, je tudi malo drugačen način dela, ampak isto tako na koncu se vam izpiše seznam najbolj ustreznih poklicev. Potem pa tudi vse pripadajoče informacije, glede možnosti zaposlovanja, možnosti izobraževanja, oziroma kako storiti, če želimo več poklice prividiti.